Ja, tle smo v Zlati jami, smo začeli malo kurt, zato da se tale kuprinasta zločinska oblačnost razbije. Tlele gremo pa zdaj pogledat WC. En mesec potem, ko so me davali v športni center Videnice, pijani parkeljni so bili, tole se je zgodilo malo po novem letu. Vice, da je bil en strašansko besen. A ne? Eden je mogel imeti urnik razlog, da se je iznesel na WC. Tako da škode ne 100 evrov. Ekola. Spodnja besnica, zgornja besnica, kakorkoli, no. Imajo. Ljudje dosti časa nam nagajati. Sami so pa očitno brez greha. Ja. Takle imamo. Gremo dalje.